Pozdravljeni. Danes sem se odločil izkoristiti eno izmed zadnjih priložnosti v tem zimskem premoru za tematiko, ki je po mojem mnenju izjemno pomembna. Govorili bomo o tem, kako nekateri veri domesedno kanibalizirajo Mihaela Šumaherja. Kolikokrat se je zgodilo, da ste pravzaprav odprli članek, ker ste v samem naslovu zapazili priimek Šumaha in šele na to kasneje ugotovili, da pravzaprav naprimer, beseda ne teče o Mihaju Šumaherju, verjetno o Ralfu, Davidu, Miku ali Bog ne daj Kori Šumah. In to je ena izmed najbolj podličnih potegavščin, ki so jo poslužili, kar mnogi viri, ki se ukvarjajo, ali pa tudi ne s formulo ena. Takoj, ko je v masnem tisku zaupati besedo Šumaher, se seveda število samih klikov strmo poveča. Ja, konec koncev v zadnjem obdobju smo lahko opazili. Kar je velik porast raznih izjav posameznikov, ki so mogoče pred desetletji delili garazu z Mikhom Shubahrijem in na to ga nikoli več videli. Tako da vseh nas ne zanima njihovo mnenje. Tako da tisto, kar imajo zapovedati, je tako pomembno in tako ekskluzivno. Verjamem, da vsakdo ima pravico izraziti svoje mnenje, ampak mene osebno, kaj se je dogajalo pred tremi desetletji, danes, ne briga toliko, še posebej, ker eden izmed akterjev je doživel izjemno hudo nesrečo in praktično ga ne vidimo več v javnosti že desetletja. In tu je treba podariti, da nekateri. So šli tudi tokrat, malce čez rog. Rad bi vas spomnil, da pred nekaj časa je bila izjemno velika afera, ko si je kdo drznil napraviti neke vrste intervju z Mikajlom Šumacherjem s pomočjo umetne inteligence. Sveda, rabil je umetno, tisto tradicionalno, analogno, zagotovo ne. Odgovorni urednik, oziroma urednica, je zaradi te, imenujemo jo genijalne geste, seveda izgubila službo po vsem objavi in neprej. Ampak, verjetno ste zasledili, da se bo hčer Mihaela Šumaherja poročila. In takoj so naši vrhovinari plenili na novico in začeli teoretizirati o tem, kako bomo mi lahko. Po desetletju videli bomo spet v živo Mihaela Šumkraja. Prvič, mene osebno zanima, kdo je jim je dal dovoljenje, da me postavljajo v to skupino. Sam imam spoštovanje do človeka in ne bom silil v njegovo zasebnost. Kolikokrat ste slišali tisto frazo, mi imamo pravico izvedeti? Nihče se pravzaprav ni vprašal, kdo za Boga smo mi. Konec koncev, zase lahko povem, da pravzaprav nisem nihče in nimam nobene pravice izvedeti. Čas je, da mi, navdušenci, bomo začeli počasi ločevati med tistim, kar je javno, in onim, kar je zasebno. Seveda, družbena omrežja v tem času nam pri tem ne pomagajo, ko vzniki formule ena objavljajo to besedno karkoli. Priznam, da me ne zanima, kdaj gre nekdo na stranišče ali kaj je jedel za večerjo, če to ne vpliva na tisto, kar se bo zgodilo na prugi. In mnogokrat na družbenih omrežjih je objavljeno vse kaj drugega. Od tisto, kar se v resnici dotika, se ta formula ena. Ampak, verjamem, nekaterim je to všeč. Pa vsakdo izmed nas se lahko začne zmišljati, zakaj smo prišli do te stopnje, zakaj nas vlečejo v ta ples vrhovinarjev, ki kakor da se naslaja nad nesrečo nekoga, ki je bil nekoč eden izmed največjih v tem športu, ki ga imamo vsi radi. Zato, ker nihče se jim ne upa v obraz povedati dovolj, ker praktično pod takimi novicami ni komentarjev, ki bi se zgražali nad tem početjem. Ali zato, ker ni možnosti, ali pa zato, ker navdušenci nočejo spora. Mene je osebno prizadelo, ko si je kdo drznil. Uporabljati že prej omenjeno umetno inteligenco, da je nekako oživil v navednicah misel Mikaela Schumacherja. In sedaj, ko se poroči njegov hčer, je prav, da mi celotni družini damo tisto mero zasebnosti, ki bi jo verjetno želeli tudi sami. Konec koncev, ne poroči se Mikael Schumacher. Ki je svojo ženo v zakonu že kar nekaj desetletij, temveč njegov hčer in ona je glavna v tem dogodku, ne pa to, kako izgleda njen oče. In tu je tista meja, na katero menim, da mi, navdušenci, moramo biti še kako pozorni. Odvisno od tega, kdo piše, komentira in pripravlja prispevke, se more o tem. Praktično zavedati in opozarjati, da pravzaprav, kdaj pa kdaj, smo šli precej čez tisto mejo dostojnega. Verjamem, vsi mi smo džentlmeni in zato takšne in drugačne vere bomo začeli enostavno prezirati. Ne zaslužijo si naše pozornosti in ne bodo dobili naših klikov. Drugega pa, konec koncev, tudi ne moremo narediti. Ampak za danes, kot ste razumeli, bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nas vidimo.